Celjsko bolnišnico bo vodil Aleksander Svetelšek. V Celju so odprli mednarodni industrijski sejem. Finale letošnjega izbora za Miss Slovenije bo v Braslovčah. V Celju cilj, v Laškem štart, ena izmed etap 28. kolesarske dirke po Sloveniji. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Svet zavoda Splošne bolnišnice Celje je za novega direktorja bolnišnice imenoval Aleksandra Svetelška, ki je v preteklosti med drugim vodil podjetje Grotuš in Petrol. Poleg Svetelška sta se za direktorski stolček potegovala še Irena Nunčič in Gregor Pajič. Svetelšek bo 4-letni mandat nastopil potem, ko bo soglasje k njegovemu imenovanju dala še vlada. Svet zavoda Splošne bolnišnice Celje je na včerajšnji seji s 5 glasovi od 8 prisotnih članov za novega direktorja Splošne bolnišnice Celje imenoval nekdanjega predsednika uprav Grotuša in Petrola Aleksandra Svetelška. 4-letni mandat na funkciji direktorja bolnišnice bo nastopil takoj, ko bo soglasje k imenovanju dala še vlada. To je pa sedaj odvisno od vlade. Mi bomo s službami Splošne bolnišnice Celje poskrbeli, da bo to nemudoma šlo naprej. Jaz pa upam, da bo vlada v čim krajšem času to tudi dala na svoj dnevni red in o tem tudi odločila. Ne nazadnje, Splošna bolnišnica Celje, jaz mislim, da potrebuje vodstvo s polnim mandatom. Dan danes imamo VD-ja direktorja, no do danes smo ga imeli, potem imamo VD-ja strokovnega direktorja in še VD-ja vodje zdravstvenega in jaz mislim, da je glede na tak pomembno inštitucijo v Celju za zdravje ljudi, pomembno, da ima vodstvo, ki s polnim mandatom, da lahko upravlja vse naloge, ki so potrebne. Svetelšek je povedal, da bo njegova prednostna naloga ureditev financ ter kadrovskih težav. Mislim, da so dve pomembni stvari, ki jih je treba uskladiti. Dvigniti zaupanje zaposlenih, dvigniti zaupanje med zaposlenimi, pričeti z delom, kjer je možno se razvijati v tej instituciji in pravzaprav dati ljudem možnost, da pokažejo vso svoje znanje. To je en del, se pravi na kadrih, medtem ko drug del je pa seveda povezan, poznate situacijo finančno, bolnišnica je potrebna finančne sanacije, ki se je treba lotiti takoj, pravzaprav trende je treba obrniti. Seveda se zavedamo, bolnišnica ni profitabilna organizacija, bolnišnica ima drugačno poslanstvo, ampak bolnišnica mora poslovati pozitivno, s tem se je veča ugled, pa na vse zadnje zaupanje pacijentov in zaupanje zaposlenih. In kako se bodo lotili krpanja finančne luknje? Krpanje finančne luknje se bomo lotili večplastno. Prvo bo je kratkoročni ukrepi, prvo bomo, vi veste, da pred lansko leto je bolnišnica poslovala pozitivno, potem je padla v izgube in prvo moramo najti ta razmerja, ki je pravzaprav ta osnovni razlog, ki je bolnišnico pahnil iz pozitivnega v negativno poslovanje. To je prvi kratkoročni ukrepi. Potem se bo pa pripravilo sanacijski program, kjer se bo pa predvidelo od merjena učinkovitosti zaposlenih do produktivnosti, do čakalnih vrst in vse ostalo. Svetelšek v zdravstvu še ni delal in kaj torej lahko pričakuje na novem delovnem mestu? Pričakujem veliko mero sodelovanja ljudi, ker bojo v projekt sanacije vključeni, njihovi predlogi, več ko jih bo, boljše bo in pričakujem, da bojo začutili ta elan in iskreno željo po sanaciji te ustanove. Na razpis za direktorja celjske bolnišnice sta se poleg Svetelška prijavila tudi nekdani direktor zdravstvenega doma Hrastnik Gregor Pajič in državna sekretarka na finančnem ministrstvu Irena Nunčič. Ta je bila tudi vršilka dolžnosti direktorice finančne uprave in direktorica zdravstvenega doma Šmarje pri Jelšah. Na celjskem sejmišču so danes odprli bienalni mednarodni industrijski sejem, ki bo potekal do petka. Na njem se bo predstavilo 300 razstavljavcev iz 10 držav z 800 blagovnimi znamkami. Organizatorji pričakujejo, da bo sejem obiskalo okrog 15 tisoč obiskovalcev, kolikor so jih našteli na zadnjem sejmu leta 2019. Minister za gospodarstvo in tehnološki razvoj Zdravko Počivalšek je preko videoklica povedal, da so bili ti sejmi vedno pomembni za industrijsko panogo, saj so gonilo in pokazatelj njenega razvoja in napredka.
Mednarodni industrijski sejem v Celju je s hitro rastjo števila razstavljavcev in obiskovalcev postal največji in najpomembnejši sejem s področji strojegradnje in orodjarstva, varjenja in rezanja v jugovzhodni Evropi. Med razstavljavci je več kot 60% tujih podjetij, iz tujine prihaja tudi skoraj polovica obiskovalcev sejma. Finale letošnjega izbora Miss Slovenije za Miss sveta bo v Braslovčah. Do zaključnega izbora, ki bo septembra, pa bodo imela dekleta v braslovški občini še kar nekaj nalog in obveznosti. Pred dnevi so namreč organizatorji predstavili program dogajanja, možnost predstavitve na odru kulturnega doma Braslovče pa so imele tudi vse letošnje finalistke. Potem, ko so polfinalni večer izpeljali v Zagorju ob Savi, se je tekmovanje Miss Slovenije zdaj preselilo v občino Braslovče, kjer bo tudi finalni izbor. Že nekaj let projekt poteka pod sloganom Podpirajmo Slovensko in podprimo Slovenijo. Prav zato dogodke pripravljajo v manjših in manj znanih krajih po državi. Se mi je zdelo tudi prav, da pridem v to regijo, ker Braslovče kot take res nudijo ogromno. In se mi zdi krivično v tej obliki, da nimajo pa pozornosti, ki si je zaslužijo, ker vsebino imajo res za pokazati. No. Imajo tri jezera, imajo gradžovnik, šlo ogromno in skozi vse aktivnosti, ki jih imamo v dekleti, bomo so to zgodbo predstavili in meni moram priznati, da mi res srce zaigra, kar po eni strani sem tudi žalostna, ko me si vprašali, kje je predstav finale, pa jaz rečem v Braslovčah, pa si imel, Julka, kje pa je to? Neka točno zato pa delamo v Braslovčah, da bote vedeli, kje pa to je. Letos se v finalu Miss Slovenije za ta laskavi naziv in udeležbo na tekmovanju za Miss sveta poteguje 20 deklet. Na odru kulturnega doma v Braslovčah so na prvi predstavitvi v kraju pokazala svoje talente. Aktivnosti deklet so pa tak vezane, da bi so zauzemamo celotno, rečemo medgeneracijsko zgodbo, to meni od otrok do starejših, do upokojencov, do kmečkih žena, do mladih, hkrati pa tudi zavzemamo vse segmente, od naravne do kulturne dediščine, do športa, do vse to, za kar se zavzemamo pri projektu Miss Slovenija. No? In občina Braslovče vse to ima, tako da nismo imeli toliko težav sploh predstaviti, oziroma izoblikovati vsebino no, kot tako. Rdeča nit dogajanja v Braslovčah bo podjetnost na podeželju, dekleta pa se bodo v naslednjih mesecih srečala številnimi izzivi. Tako bodo med drugim kuhale, delale nagradu in opravljale naloge vzgojiteljice. Moram reči, da sem izredno vesel in ponosen, da občina Braslovče gosti ta dogodek. Predvsem je pa v veselje narava tega dogodka, namreč skozi teh 10 dogodkov finalnih, da tako rečem, bomo nekako spromovirali podeželstvo, kmetijstvo, bomo spromovirali podjetništvo nekako v podeželju. In je izredno pomembno, imamo izredno bogate podjetja, izredno bogato naravno in kulturno dediščino in to bo vsekakor zelo pripomoglo tudi k sami lokalni skupnosti, razvoju, tako podjetništva, predvsem pa povezovanja in prijateljstva in nekako dobre volje. Moram pa res poudariti, da ne iščemo mi klasičnih misic, no? In to niso dekleta, ko želijo biti samo lepe, ampak mislim, da jim moramo vsi danes najprej čestitati za to, da pogumno je iti na oder in se izpostaviti in to so naredile. Hkrati so pa tudi danes pripravile vsaka posebej neko kreativno predstavitev, da ne pride sam na oder in reče, jaz sem pa Jelka Verk, prihajam ne, iz te in te regije, ampak da se predstaviš na nek malo drugačen, zanimiv, zabaven način. Finalni izbor bo 3. septembra. Na Krekovem trgu v Celju so na ogled postavili veliko panojsko razstavo, ki prikazuje delovanje in razvoj športnega društva Gabrje. Temelje društva so postavili že davnega leta 1890, pred natanko 70 leti pa so ustanovili TVD Partizan Gabrje. Tradicija tega športnega društva posega še veliko dlje, kot samo 70 let nazaj. Njegove temelje so postavili že davnega leta 1890, ko v Celju beležimo prve začetke organizirane športne dejavnosti v ustanovitvi takratnega Sokola.
Leta 1906 pa so v Delovskih gaberih v Celju pričeli graditi Sokolski dom, ki je pod svojo streho takratne športne entuzijaste prvič sprejel leta 1909. In od takrat je dom postal ne samo zibelka pomembnejšega športnega dogajanja v Celju, ampak tudi prava trdnjava slovenstva, se je društvo Sokol skozi telovadbo osveščalo in izgrajevalo tudi slovensko domoljubno zavest. Kot osnova dejavnosti za katerokoli drugi šport je bila telovadba oziroma orodna telovadba, ki je kasneje prerasla v splošno vadbo in gimnastiko. To društvo in dejavnost v Sokolskem domu pa je krasila odprtost za množičnost in športno raznovrstnost in je bila zelo privlačna za mlade. Zato se je športna raznovrstnost bogato ohranila tudi po drugi svetovni vojni. In v obdobju, ko se je Sokol leta 1952 po celotni takratni državi preimenoval v Partizan. In od takrat društvo šteje svojih pomembnih 70 let in stara častitljiva zgradba še vedno nosi ime TVD Partizan Gaberje. Kot je med drugim v tekstu na razstavi zapisal dosedanji predsednik društva in legendarni celjski športni delavec Metod Trebičnik, navajam. V nedrih doma v Gaberju so se tako v rodni telovadbi kot v splošni množični športni vadbi kalila nekatera svetovno znana športna imena, kot so atletska desetorobojca Jože Brodnik in Mirko Kolnik, pa Roman Lešek, skok s palico in Nataša Urbančič, kopje, pa nato gimnastičari Tine Weber, August Kisl, Andrej Pavčič, Franci Pivec in bratje Šrot, s Tinčkom na čelo in še bi lahko naštevali. Konec navedka. In vse to in še več izpričuje razstava, ki je postavljena na ponojih na Krekovem trgu. In kako aktualni predsednik društva, Metod Trebičnik, ki ga generacije športnikov poznajo pod popularnim imenom Todi, danes vidi in gleda na to razstavo? Če takole z vidika športnega društva Gaberje ocenjujem to razstavo, je to fantastično. Niti sami si nismo predstavljali, da lahko en del zgodovine Partizana od leta 52 do današnjega dne predstavimo na 12 panojih. Hkrati je pa to grozljivo, ker vemo, koliko podatkov, koliko fotografij, koliko različnih športnih aktivnosti se je dogajalo v Partizanu Gaberje, pa da tega tudi na 20 panojih ne moremo prikazati. Razstava je nastala kot plod sodelovanja z Muzejem novejše zgodovine Celje na pobudo športnega društva Gaberje. Kaj pa je bil muzej, ki je razstavo strokovno pripravil, osnovni poudarek? Poudarek razstave je predvsem na množičnosti društva. Treba vedeti, da je več kot 100 let to društvo dejansko povezovalo in združevalo Celjane. Za svojim motom zdrav duh v zdravem telesu se ni namreč ukvarjalo izključno s telesno kulturo, kar je seveda bila primarna dejavnost, ampak je vendar skrbelo tudi za družabno, kulturno življenje v nekem lokalnem in širšem prostoru in to je ta njegova vrednost. Se pravi, da je dejansko skrbelo za skupno dobrobit celotnega mesta in njegovih prebivalcev. Je pa obenem res, da je bila to valilnica odličnih vrhunskih športnikov in da se iz tega športnega društva kasneje so se razvile tudi posamezne konkretne športne panoge, ki so predstavljene tudi na tej razstavi. Se pravi, gre na nek način za zgodovino in kontinuiteto društva in obenem za te različne športne panoge, ki so izšle iz društva. Več o razstavi in o odmevih na njo pa v eni od naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Osemindvajseta dirka po Sloveniji bo letos med 15. in 19. junijem znova imela 5 etap, a nobenega kronometra. Devetič bo v dirki sodelovala mestna občina Celje, v kateri bo na celjskem Starem gradu cilj ene izmed etap. V občini Laško se bo letos začela kraljevska etapa, ki bo imela cilj z vzponom na Veliko planino.
Smo resnično veseli, da smo skupaj z našimi javnimi podjetji in zavodi ponosen partner temu projektu in ga seveda z veseljem tudi podpiramo. Gre za največji kolesarski dogodek v Sloveniji, ki je tudi vedno bolj sprejet in odmeven. Mogoče tudi ta informacija ni zanemarljiva, da odkar se vključuje to prenos preko Eurosporta, si je to kolesarsko dirko v Celju lani zaključek ogledalo 4,5 milijona ljudi. Torej gre za izjemen, spektakularen dogodek in je poleg tega, da smo veseli, da spodbujamo zdrav način življenja, je to tudi odlična promocija za naše knežje mesto in smo seveda ta namen zelo ponosni. Trasa tudi letos ostaja tako kot že prejšnji dve leti podobna oziroma enaka, torej skozi Štore, Svetino, potem pa se peljajo preko Celjske koče, preko starega mestnega jedra in zaključek kolesarske dirke na starem gradu Celje. Zaključek dirke letos bo 17. junija. Letos bomo še intenzivirali svoje dejavnosti, zato ker smo obogateni z novimi izkušnjami iz preteklih let, kje smo delali kakšen manko, kje še imamo možnost za napredek, predvsem pa zato, ker si želimo letos postati najgostitelj dirke. Še takrat, ko je bila ta dirka nekako v povoji, ko je praktično ni imela nobenega podarka, smo mi že bili nekje donator, bi rekel, takrat smo bili bolj donatori, kot pa neki promotori, glede na to, da je bila v dosti oskem obsegu, ni bilo nekih televizijskih prenosov. Zdaj pa dirka v bistvu postala v celi Sloveniji dosti atraktivna, zanimiva, posebej še glede na to, da imamo mi zdaj vendar svetovne vrhu, kar tri kolesarje med prvih pet, to jaz mislim, da je tak majhen narod, da je to velik fenomen in da je prav, da tudi mi samo kolesarstvo podpiramo v Sloveniji. Tako da mi smo v letošnjem letu pa smo se dogovorili z organizatorjem dirke, da se bo štart v soboto, mislim, da 18. junija, odvijal v Laškem in bo potekal do Velike planine, to je v bistvu štart kraljeve etape v Sloveniji in sam štart smo, glede na to, da je Laško malo glede na področje, smo se kar pozabavali z organizatorjem, kje bo štart, tako da štart bo na Laškočem trgu z vožnjo proti Celju po delu kolesarske poti, ko je še ni, ne, ali pa ko bo takrat atraktivna, potem čez most v Jagočah in sam štart bo pa v bistvu nekje med centralnim mostom pa med novim mostom na Marija Gracu in tam bo šla dirka proti Zasavju in na Veliko planino. Tako da mi se že kar veselimo tega, tudi v tem času bomo skupaj z našimi ponudniki, kot tudi z pivarno Laško Union nekako pripravili določen program, ki se bo takrat odvijal v Laškem. Tako da vabimo že danes se na štart te dirke. Jutri bo pretežno jasno, le na zahodu bo občasno nekaj več oblačnosti. Čez dan bo pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 5 v nekaterih alpskih dolinah in v mraziščih Notranjske okoli -2, najvišje dnevne od 14 do 20 stopinj Celzija. V četrtek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Jugozahodni veter se bo nekoliko okrepil. V petek bo pretežno oblačno, predvsem v zahodnih krajih bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Še bo pihal okrepljen jugozahodnik ob morju jugo. Spremljali ste dogodke dneva. Hvala za pozornost. Prijeten večer. Nasvidenje.